Dobro večer in lepo pozdravljeni v dogodkih tedna. Prvi del šmarske obvoznice od začetka na Jezeh do krožišča pri bivši usnjarni bo odprt v nekaj dneh. Izvedena so bila vsa potrebna dela od asfaltiranja cestišča in pločnika, javne razsvetljave in prometne signalizacije, tako da ni več ovir, da se po njej ne bi odvijal promet. Z odprtjem se bo sprostil promet skozi center Šmartna, kjer pa se bo nadaljevala gradnja kanalizacijskega sistema. Iščejo pa se tudi rešitve za nadaljevanje gradnje obvoznice vse do načrtovanega zaključka, overo za to pa še vedno predstavljajo sodni spori z enim izmed lastnikov zemljišč. Koncu pa gre tudi prenova osnovne šole Šmartno pri Litiji. Gre za energetsko sanacijo tega objekta s poudarkom na fasadi in zamenjavi oken ter vrat. Šola bo tako zelo znižala stroške za ogrevanje in bo sploh bolj prijazna do okolja. Na šmarski občini so nam povedali, da kljub naporom, da bi bila prenova končana do prvega šolskega dne, to ne bo možno. Vendar pa nadaljevanje del tudi po začetku novega šolskega leta ne bo oviralo pouka in delovanja šole. V sredo se je v Litiji z odličnim koncertom zasavske skupine Orleki in pihalnim orkestrom Litija pričel 8. festival Slovo poletju. Kljub težavam pri pridobivanju finančnih sredstev so organizatori ponovno uspeli pripeljati zveneča glasbena imena, poleg njih pa, kot je že običaj, tudi domače glasbene skupine. Prvi večer je izjemno uspel, kajti Orleki in Litijski pihalni orkester so res prinesli tisto pravo zasavsko energijo. Čeprav je bil koncert znotraj v športni dvorani, je bilo vzdušje res enkratno, tako da po prvem večeru vse dobro. Ur seveda ne štejemo, kajti na Slovo poletju se pričnemo pripravljati že prejšnjo jesen, se prav tako rekoč skoraj po koncu festivala, tako da jeseni že začrtamo nek okvir, potem pa sledijo naslednjih mesecih dogovarjanja, usklajevanja z nastopajočimi, finalizacija samega programa, tako da resnično lahko rečem, da se s tem festivalom ukvarjamo celo leto. Ta pač volonterska ozvočevanja in osvetljevanja smo seveda sedaj prerasli, kajti festival je le prerasel v neko prireditev, ki jo obišče vsega skupaj nekaj tisoč obiskovalcev in seveda si ne moremo privoščiti večjih napak, tako da to zaupamo profesionalnim firmam, ki se s tem ukvarjamo. To počnemo že zadnja 3-4 leta in s tem smo zadovoljni. Festival trenutno pač poteka v okvirih, kakršne pač zmoremo. Seveda si želimo v prihodnosti prvič obdržati ta festival, drugič obdržati brezplačen obisk. Radi pa bi ga tudi nadgradili, zato pa bi seveda potrebovali malo več sredstev, vendar vseeno upamo na najboljše, upamo tudi, da se bo situacija v naši državi nekoč izboljšala, da bo sama družba kulturi bolj naklonjena in morda nam uspe v prihodnjih letih zbrati več denarja, kar pomeni tudi kvalitetnejše in bolj prestižne izvajalce v Litiji. Vsekakor pa Litija potrebuje ta festival? Na vsak način ga potrebuje, to nam potrjujejo vsakodnevne pohvale, vprašanja, kdaj bo, ali bo. Ljudje se zanimajo in so veseli tega. Veseli pa smo tudi tega, da dobivamo veliko pohval v smislu hvala za vse, kar počnete za litijsko kulturo in seveda to je nam v največje zadovoljstvo. Tretji, zadnji festivalski dan se je pred nekaj minutami že začel, zato vsi tisti, ki bi si ga radi ogledali v živo, pohitite pred Litijsko športno dvorano. Društvo za razvoj podeželja LAS je v sodelovanju z domačijo Paternoster na bregu pri Litiji pripravilo mednarodno mladinsko izmenjavo, ki so se udeležili mladi iz Italije, Latvije in Bolgarije. Skupaj so priživeli 10 dni, včeraj pa so na posebni prireditvi pod Kozolcem javnosti predstavili svoje vtise in kaj so v tem času tukaj delali. Osnovni namen mladinskih izmenjav je predvsem v povezovanju mladih iz različnih držav, v komunikaciji, v tujem jeziku, v
učenju jezika, v izražanju svojih misli v tujem jeziku. In vsaka izmenjava ima tudi neko temo, na katero se nanašajo delavnice in na katerih se učijo o stvari, ki jih zanima, zaradi katere so prišli tudi na izmenjavo. Tokrat je bila izmenjava na temo samooskrbne vasi. Kazali smo jim dobre prakse iz Slovenije, iz vasi Brega. Izmenjavali smo informacije z njihovih držav, kako je samooskrbo pri njih, kaj si oni predstavljajo pod samooskrbo, kaj mislijo, da bi neka od vas morala imeti, da je samooskrbna. Poleg tega smo se pa tudi dosti zabavali. Mladi zelo radi pridejo na takšne izmenjave, predvsem zaradi druženja, zaradi spoznavanja nove kulture. Slovenija jim je izredno všeč, ker je zelena, ker je čista. Že prvi dan so mi vsi razlagali, kako so navdušeni nad Slovenijo in kako že navzven kažemo samooskrbo. Javni zavod za kulturo, mladino in šport Litija, enota Mestni muzej, se pospešeno pripravlja na ureditev novih prostorov v tako imenovani Stari sodniji oziroma Stari osnovni šoli Litija. Poleg teh del pa še naprej iščejo in izbirajo najrazličnejše predmete iz naše preteklosti. Pred kratkim so bili navdušeni nad novim eksponatom, praporjem litijskih sokolov. Gre za prapor sokolskega društva Litija Šmartno, ki je bilo ustanovljeno leta 1909. Sokolsko društvo Litiji je bilo zelo, zelo agilno v tistem času, o čemer pričajo številni dokumenti in pa časopisni članki. Za ta prapor smo vedeli, da obstaja in smo že nekaj let nekako si prizadevali, da bi dobil mesto v muzeju. In končno nam je sedaj s pomočjo gospoda Jerneja Konjarja to uspelo, tako da se zahvaljujemo tako njemu, kot tudi vsem tistim, ki so ta prapor, vsa ta, lahko rečem kar stoletje, očuvali, tako da je sedaj v Mestnem muzeju Litija in vsekakor ga nameravamo usposobiti in potem tudi v novih prostorih predstaviti javnosti. V ponedeljek se bo pričelo novo šolsko leto. Ceste in ulice bodo spet napolnili najmlajši, ki pa mnogokrat v svoji razigranosti in otroški brezskrbnosti premalo pazijo na dogajanje v prometu. Policija in druge organizacije vsako leto znova poskrbijo, da je prvi šolski dan in tudi naprej, kar se da varen in da mine brez nesreč. Ob začetku šolskega leta bomo policisti ob sodelovanju upokojencev in sveta za preventivo v cestnem prometu občine Litija kot vsako leto izvajali aktivnosti za večjo varnost šolskih otrok. Aktivnosti bomo podobno kot lansko leto razvrstili v tri sklope, in sicer aktivnosti pred in ob začetku šolskega leta, aktivnosti, ki bodo potekale skozi celo leto, in aktivnosti ob koncu šolskega leta. Pred začetkom šolskega leta bomo policisti v zadnjem tednu meseca avgusta svoje aktivnosti usmerili predvsem v okolice šol. Namen naše aktivnosti je predvsem v pripravi voznikov na prisotnost večjega števila otrok ob šolskih poteh, s čimer želimo zagotoviti večjo varnost otrokom in ostalim udeležencem v cestnem prometu. Ob tem bomo pozorni predvsem na kršitve povezane z izsiljevanjem prednosti pešcem na prehodih za pešce in ostale kršitve, ki imajo neposreden vpliv na prometno varnost. Svoje aktivnosti bomo nadaljevali tudi ob samem začetku šolskega leta, in sicer od 1. septembra do 12. septembra, ko bomo aktivno sodelovali pri varovanju in zagotavljanju varnih šolskih poti. Ob tem bomo tudi postrejno nadzirali voznike in vozila, s katerimi se prevažajo otroci. Prav tako bodo pri varovanju otrok pomagali prostovoljci iz obeh občin, ki bodo usmerjali pozornost voznikov na mlade v prometu in jih opozarjali na previdnost. Policisti pa bomo svoje aktivnosti usmerili tudi v izobraževanje otrok, kako varno sodelovati v cestnem prometu, kar pa se načrtuje v drugi polovici meseca septembra. Prvi šolski dan in še nekaj naslednjih dni bomo kot vsako leto Svetu za preventivo in vzgojo cestnem prometu občini Litija poskrbeli, da bodo ceste
predvsem prehodi za pešce bolj varni kot ponavadi. In sicer člani sveta bomo sodelovali z društvom upokojencev, policisti in litijskimi gasilci in tako pripomogli k večji varnosti na cesti, kar se tiče varnih šolskih poti. Na katerih točkah boste vse delovali? Torej, bomo posod, kjer so varne šolske poti zarisane in v katerih so tudi otroci v šoli strani učiteljev obveščeni. To so predvsem področja okrog šole in pa poti, po katerih otroci iz šole hodijo domov in prihajajo v šolo. Predvsem pa, kar se tiče mestnega jedra, prehodov za pešce, navarnih točk, tako imenovanih črnih točk, tam posod bomo prisotni. Televizija ATV Signal Litija v skladu s prvim odstavkom 6. člena zakona o volilni kampanji objavlja pravila in pogoje za objavljanje predvolilnih dogajanj, predstavitev kandidatov in strank ter njihovih programov v programu ATV Signal Litija. V TV programu bomo predvolilno dogajanje spremljali v skladu z vsebinsko zasnovo programa in v okviru profesionalnih novinarskih načel. Ob doslednem spoštovanju raznovrstnih idej, pogledov in nazorov bomo v predvolilnem času glede na kadrovske in tehnične zmožnosti zagotavljali enakopravno poročanje o strankarskih predvolilnih zborovanjih, če bomo o njih pravočasno pisno ali ustno obveščeni. Za informativne oddaje velja v času volilne kampanje načelo prepovedi politične propagande, razen v volilnem bloku. ATV Signal ponuja enakopravno možnost vsem posameznikom, skupinam, političnim strankam in organizatorjem kampanje, da svoje predstavitve, volilne spote, telope in sporočila za javnost objavijo kot komercialna sporočila v obliki oglasa ali predstavitve v programu ATV Signal in v volilnem bloku, ki je na začetku in koncu jasno ločen z audio in video napovedjo. Predstavitve kandidatov ne smejo vsebovati nestrpnih ali polemičnih vsebin do nasprotnih strank oziroma kandidatov ali vsebine njihovih programov. V skladu s 7. členom zakona o volilni kampanji je v objavljenem oglasu obvezna navedba naročnika oglasnega sporočila. Na podlagi 50. člena zakona o medijih je za resničnost in točnost navedb oziroma podatkov v oglasu odgovoren naročnik, za skladnost oglasa z zakonom in programsko zasnovo medija pa njegov izdajatelj. ATV Signal Litija si pridržuje pravico, da odkloni snemanje oddaje, objavo obvestil ali režiranega oglasa, če je to v nasprotju s programsko vsebino in temeljno usmeritvijo televizije ATV Signal. Naročena volilno-propagandna sporočila bomo objavljali v skladu s splošnimi pogoji in po ceniku, ki velja za čas volilne kampanje. Plačilo oddaj, režiranih oglasov in predvajanih prispevkov mora biti opravljeno pred pričetkom objav, v nasprotnem primeru ne bodo objavljeni. Odgovorni urednik in poročevalci ATV Signala bodo zavračali kakršnokoli posredovanje in poskuse vplivanja na svoje delo in poročanje. V presojo in odločanje bodo sprejete samo tiste pripombe, ki bodo pisno posredovane na naslov uredništva do zaključka volilne kampanje. Obdobje volilne kampanje na ATV Signal Litija se prične v petek, 5. septembra in konča 24 ur pred pričetkom glasovanja, ko nastopi volilni molk. Ob zaključku šolskih počitnic je tudi odprtost knjižnice znova vrača na ustaljen urnik. Knjižnica v Litiji je od ponedeljka do srede odprta od 10. do 19. ure, ob četrtkih in petkih pa od 8. do 19. ure. In seveda znova tudi ob sobotah od 7. ure in 30 do 12. ure in 30. V Šmartnem pa vas pričakujejo ob ponedeljkih in sredah od 8. do 15. ure ter ob torkih, četrtkih in petkih od 12. do 19. ure. V ponedeljek 8. septembra bosta knjižnici v Litiji in Šmartnem zaprti zaradi strokovne ekskurzije. Javni zavod Bogenšperk vabi na otvoritev razstave Mednarodni Valvazorjevi grafični dnevi, ki je bila to poletje na gradu Bogenšperk. Na njej je ustvarjalo 6 priznanih grafičnih ustvarjalcev, njihova dela pa bodo na ogled v galeriji na Bogenšperku in kjer bodo tudi ostala. Otvoritev bo v četrtek ob 19. uri. Aeroklub Milan Borišek Litija vabi v nedeljo na srečanje letalskih modelarjev Klobasa Pokal na modelarsko letališče na Zgornjem Logu pri Litiji. Pričetek bo ob 9. uri, prireditev pa bo trajala vse do večera.
Videti bo mogoče letanje letalskih mojstrov z modeli letal, letečih maket in helikopterjev iz vse Slovenije, ki se bodo potegovali za glavno nagrado, to pa je klobasa. Toliko za nocoj iz informativne oddaje. Lahko noč.